Brez skrbi, smo se poslovili, še vedno smo v vaši družbi, eno sproščeno popoldne tole. Ja, ja, ker pokažite tole našo sproščenost, kdo je v naši družbi. Celo popoldne sem že malce namigovala, Zvita Feltna, v moji družbi sta Žan in pa Teo. Lepo pozdravljena. Zdravo. Ena posebna naveza bo danes tukaj le. Štajerka, na drugi strani pa kaj, Krašovec in Primorc, kako zdaj? Ja, Novogoričani in Krašovec. Ja, malo vleče, že kačijo, bi rekli mi Krašovci. A veste, kaj so vedno rekli? Jaz sem študirala recimo na Primorskem in vedno so rekli Primorci, Krašovci in Štajerci, se razumemo. A so danes recimo začutila kakšna drugačna energija, ko sta prišla na Golico in ko je avtohtona Štajerka sprejela? Tu si govorijo, ampak je dejansko nekaj je na temu, nekaj je res. Pa ne samo energija, kaj ste videla, dobila na mizo? Biškote. Ja, štrudel. Dobila sva nekaj ljubljanskega, ne štajerskega. Ja, ne, glej, mislim, dobila sta nekaj za dvig imunskega sistema. Super si nas postregla, moramo reči, tako da hvala. Štajerka. In še mu sta prišla. Sicer ne odhajata, izko mi čakam, da tole skrinico odpremo in da se nekaj igramo, ampak ne še zdaj. Prišla sem z enim posebnim razlogom. Ne bom rekla, da je čisto nov komad, a ne, da je pa frišen, ker dobro turnejo ste že vi tole imeli po televizijskih in pa radijskih postajah. Panika. Bo panika danes? No, vsak dan je panika. Kdaj pa je bil dejansko kakšen dogodek, morda v vašem ansamblu, da pa je bila panika? Se je nekaj takšnega zgodilo? V vaši skupini, moram reči, ne? Manjka takih dogodkov. Polno je takih momentov. Že danes jaz sem sem zamujil, evo, in sem kar malo paničen bil. Ampak ne, tako zares, recimo, jaz sem bila enkrat na enem špilu, a ne, ko je iz popolnoma lepega vremena, ko bi obrno nastalo neurje dobesedno, zvočniki so padali, tako da muzikanti so se lepo skrili, ljudje so šli, takrat je bila panika. Ste imeli kdaj kaj podobnega, da se komu kaj zgodil? Lahko tudi panika, pozitivne smisli seveda. Jaz sem eno paniko, ker smo prišli na koncert in sem gotovil, da sem pozabil kitaro doma. Okay. Potem smo mogli klicati okoli, ki je vse tako sposodil kitaro. Sem imel jaz rezervno, tako da kar povej po pravici. Sem imel ti rezervno takrat? Ja, sem imel. Se ogromno je nekih momentov, ko te zgrabi kakšen bod, kakšna taka situacija, ali se kaj zgodi, ali kaj pozabiš, evo, vreme, je tudi nas presenetilo. Kakšna struna se dosti krat utrže sredi koncerta. To še vse gre. Kaj pa glede na to, da ste sami simpatični, mladi fanti in zelo verjamem, da mi več katera gledalka tudi zavida tole družbo, je kdaj kakšna posebna panika med oboževalkami? Slačijo modrce, mečejo medvedke. To ni nič paničnega. Je pa seveda, pa zastepejo za katerega izmed vas. Ampak to ni panika za nas. Panika za punce? Panika za punce. Če sta nekaj drugega. Stefan, ti je ledih, frej, torej zasedeni, prosti, kakšno je stanje, status vašega benda? Panični. Ja, ne, jaz sem prstan dal dol. No, evo, zdaj pa smo prišli do tega momenta. Če si dal prstan dol in si poročen, potem pa bo panika, ko boš prišel domov. Mi, fanti, se polno hecamo, tako da nisem poročen, nisem dal prstan dol, ga nisem imel še gor, tako da ja, evo. Dobro, gremo. Ne ostane za naše oboževalke skrivnosti, smemo vsega izdeti, ne. Točno. Ker če ne, ne bo več na nastop, ne. Točno tako. Edni izmed nastopov, kaj malo bo že tale vikend na Štajerskem, to soboto? Mi imamo res ogromno nastopov vsak vikend, dvakrat, trikrat, tudi med tednom, tako da prehajamo tudi na Štajersko v soboto, ja. Štajerke. Petek malo gremo na Gorenjsko, oziroma tukaj malo ban iz Ljubljane. V soboto pa Furči. Furči, ja. Pragersko, tako je. Tam pa boste lahko fanti videli, kva prave Štajerke zmorejo, ne? Tako da jaz verjamem, da bo kaj panike. Da se vrnemo nazaj k komadu. Panika, nekaj novega, nekaj frišnega, nekaj, kar se je v bistvu zelo, zelo hitro pospelo na YouTube lestvici priljubljenosti. Je tako, ogledov imate že preko, kaj smo rekli, 60-70 tisoč. Dobro, ne moramo vse usmeriti, mislim, na YouTube, ne. Mislim, ljudje so že neki, ko mi čakali, da damo nekaj novega ven, zato ker ta zadnji komad pred tem je šel marca, če se ne motim, tako da je bilo ene pol leta zatišja in je bil že skrajen saj, da tudi Zvita Feltna
nekaj novega ven. Ma, nekako mi smo opazili prav s tem komadem, da lih ni tisto merilo, da zdaj ogledi rasjo in se nekako kuha hit. Ne. Mogoče malo YouTube, mi smo sami se med sabo pogovarjali, malo je tako potihnu. Ne. Ampak nam komad zelo dobro dela na tereni, ker nam je tudi ciljno. Tako da ne tu traja. Vi ste skromni, vidim, ampak se bila skoraj, da vsak vaš komad pa postane hit, no naše gledalke in pa naši gledalci si ga zelo radi zaželijo tukaj le, tako da pri nas ni potihno in tudi ne bo potihno, brez skrbi. Avtori tega komada ste pravzaprav sami, je tako? Numero uno, ja. Tle je, avtor glasbe, Teo, ja. Ja, mislim, kaj ne rečem? On je sremežljiv povedati, ja, da je avtor glasbe. Pa jaz moram njega napovedati, da je on avtor glasbe. Pa ne, se to ni prvi komad, ki sem ga pač... Pa pohvali se, sem povedno mislila, ste Zvita Feldna tako samozavestni. Ja, mislim, ta komad, pogovarjali smo se s fanti, da prej smo dali dosti te reggaeton glasbe in da bi moramo narediti nekaj novega, nekaj frišnega. In potem sem pač naredil komad, ki ni ravno naš stil in sem zdi, da pač se je prijel pri ljudeh, no. To je to. Moram pa povedati, da je bil komad narejen že lanskega decembra in smo potem samo odlašali, kdaj bi izdali komad, tako da je bil pač zadnji cajt, da nekaj damo ven. Odlašali zgolj zaradi tega, ne ker bi bili lenji, ampak ker ste tako zelo pridni, ker imate nenormalno število špilov, nastopov. Nekaj je bilo tudi na temu, ja. Iskreno bom zdaj povedal, res iskreno povedal, mi imamo pripravljenih res ogromno komadu in mi se sami med sabo pogovarjamo, kateri moment, kateri komad bi za pravilen čas ga dati ven, je tudi ta, je tu in pol nekako dnevi tečejo in pridemo tudi mi v neko zamudo in potem nam teče malo voda v grlo in rečemo, ja, zdaj pa je res panika, zdaj pa moramo paniko dati ven, evo. In je prišla panika na vrsto. Naslednji prihaja tudi en tak zanimiv komad, ampak ga ne smem še povedeti. Naslov pa je takšno, da se ga hitro zapolnimo in večkrat uporabimo. Kdo je pisec tega besedila? Brez našega Roka Lunačka ne gre, ne. Preverjena kombinacija. Ja. Pa tudi Blaš mu malo pomaga vsake toliko, pa Teo tudi kakšno rimco napiše. Dajmo mi takole narediti, ne, da. Dajmo mi si tale video spod pogledati, mi smo ga sicer na Golica TV že videli, tako da čisto premierno ne bo. Bo pa premierno, če ga bosta vidva napovedala, evo. Joni, napovej. Joni. Panično Zvita Feldna z novo skladbo Panika. Nadejte na glas. Zdaj le bo panika, ker vidim, da tale dva fata imate vam malo slabši spomin, ampak, hitam se, ampak le, tole stanje zdaj lahko popravite v našem popodanskem izzivu, to je jesen na Golici, to je popovdne na Golici, kjer smo mi malo bolj ležerni, brez težkih zapletenih vprašanj, sproščen klepet, ob kavici sem želela reči, pa kavice ne pijeta, zdravim pa kakšen zanimiv izziv, kot sem ga danes pripravila za vas. Ok, drug proti drugemu gresta prav? Štima. Zdaj, ali bo to pantomima, ali bo kakšno risanje, ali bo mrmranje. Kdo bo začel? Dežan, dej ti, prvi za mene. Ja, okej. Dobro, premešaj. Kam da zmešam? Mislim, da imaš kar veliko izbire. Evo. Okej. Odpri. Samo mi kazi. A ja, ne smem kaži. Ja. Se pravi, okej, to mora za mrmrat, to ne bo težava. In... Tejo, ti moraš ugotoviti, katera skladbica je. Ste tri besede, ki sem... No, co je druga rekla, ne? Pa se mi. Pravi odgovor! To je bilo preenostavno. Izvolim. Zdaj bo težko za me, jaz ne bom znova. No, potem bom pa še eno za vajo dva oba, prav, če bo to tako enostavno. Govorjenje. Okej. Okej. Uporabiti ne smeš, torej se veš. Okej. Je glasbilo, igra se na lok, glasbilo imaš naslonjeno na ramo.
Violina. Okay. Ja. In drugi del besede, s čim odkleneš vrata? Ključ. Ok, da je to dvojno skupaj. Violinski ključ. Je, to. Ja. Okay. Dobro, zdaj bom še pa jaz eno zavajil. Enostavni so ti izzivi, ne? Ja, nisem. Nisem nekaj zapletali. Smo zbrali lahke, ne? Kaj? Ne, se boji, ki je imela zakazati več. Enostavno, bom potem dva. No. To je nekaj, kar vi počnete v vašem bendu. Nekaj brez česar vas ne bi bilo. Nekaj, kar delajo vsi glasbeniki. Pet je. Ma ja, no, zato sem želela. Zabekla. Okej. Okay. Mrmranje. Ne sem meni tak, no. Eno noto. Se zreste. Ne bo šlo. Za meni listek, ni problema. Ne bo tako pogrebna. To boš ti vedno povedal. Ja, človek, kaj pojmo pogrebe. Ne, daj ti. Daj bom jaz. Ja, se bom vse vedne. Zdaj vemo, no, to je. Dragi poslušalci, le ugante naslov pesmi. Takole pa res. Ja. Tisti, ki ugotovi naslov tele skladbice, preme, sedi zgoščenko, ti jo nimamo. Tvoje skupine. Ogen v meni, boste prejeli. Ogen v meni še gori, naslov tome zgoščenke. Kje so tiste stezice? Ja. Super. Zgoščenka, tri je mrmrači. Tri je mrmrači z pesmijo Že mrmramo. Odlično. Glede na to, da se vama mudi, ne, da na športno tekmo, kakšna tekma danes poteka? Rokomet, punce. O, rokomet, punce, bravo. Mm. Niste samo glasbenik, je tudi kdo izmed vaš športnik? Vsak je pomalo. Vsak je pomalo. Yeah. Sploh, kar se tiče rokometa. Dobro, palika, torej, kdo je posebej video spod? Ne, v redu, kje ste ga snimali? Snima Luka. Nis prijatel Luka, pozdravi na spod, tako da piše na YouTube, klikajte in od spodi piše, kdo je snemalec, ne smemo. Kje vam vedno uspe dobiti to ključnih punc? In tudi fanto. To pa moramo povedati, da smo dali na družabna omrežja, smo napisali, da rabimo pač statiste in moram povedati, da so se punce pripeljale tudi iz Maribora v Novo Gorico. Tudi štajerke so prišle. Evo, tako da je res zelo pohvalno. No. Ko ste se recimo odkole, bom rekla, spravili skupaj, ne, z Vitafelt na vsi člani, ste si kdaj mislili, da boste tako uspešni? Ne. Mislim, se neke sanje imaš, da boš nekaj igral in to, ampak prav tako, kot je ratalo, pa po mojem se ni nobeno sanjalo. No. Kdaj se vam zdi, da je bil tisto odločilen trenutek, da pa ste se nekje iz, rečimo temu, poprečja, pospeli na vrh? Ker definitivno zdaj je trenutno slovenski glasbi, ste na vrhu, ste med top izvajalci. Hvala. Četrti. Kaj sem se? Skromni pat je, bravo. Ja, jaz mislim, da je bil tu moment leta 2017, evo, če gremo zdaj v neke številke. Tako da ja, takrat smo izdali mi to našo skladbo Edina, Ti si edina. In ta pesem je bila kar ena taka velika, velika odskočna deska. Jaz nam pozabil momenta in tudi moji fanti okoli mene, ne. Ko smo prišli v Škofjo Loko in pridemo tam, šotro je bil za ene 2000 ljudi, 2500 ljudi, smo rekli, joj, kdo bo pa prišel zdaj sem na nas, ne. In meni spet, da je bilo tudi to, da smo malo zamenjali stil, ker prej smo igrali dosti narodno zabavne glasbe in pa turbo folka. Tudi ta sprememba, takrat je bil ta reggaeton zelo aktivno. Na vrhuncu in smo da tudi mi smo pa naredili. Dobro, eno z drugim, ampak po klopu se nam je toliko ta komad, da avtomatsko so ga vsi peli in kamarkoli smo prišli, so bili eventi polni noj, da se vrnem na prejšnjo, da končam.
Evo, takrat je bil šotor, na primer, poln že pred 10 uro, pač to ni običajno, ne. Tako da, evo, takrat gre Rastete. Gor in ja, in smo nekako na rampi, upam, da se ne zvrnemo dole, če veste. Zagotovno, ne. Ja. Jaz sem prej, že pred oddaje, ko smo se pogovarjali, morda izpostavila tudi komad gin in tonik, to je eden izmed bolj zaželenih tudi pri nas, tudi na radijskih postajah opažam. Je tudi to vaše avtorsko delo? Ta komad nam je napisal Mladen, bolj poslušalcem znan kot Džomra. On nam je pokazal to pesem, če jo hočemo prirediti, pač napisana je bila v srbščini. In potem smo, nam se je zdel komad super, smo poklicali Roka Lunačka, napisal je besedilo. In ja, nastavi je gin in tonik, ma, ne? Ma, bilo je v španščini. Mia bella signorina, mia bella gaša. Si kretu se. Bravo, Pata, jaz za vaj ne zadržim. Se spomeno sem svoj? Ne, ne spomeno sem. A ti bom pošel na me. Ne spomeno sem tega. Čakaj, nekdo v vaši skupini je pa tudi, da še to prej, da se poslovim, na frišno ženjen. Ja, ne smemo pozabiti, ne smemo... Tega res ne smemo pozabiti. Ne smemo pozabiti, ali ne smemo povedati. Jaz zdaj ne vem, zdaj sem gledala intervju, prav tako ste gostovali in to je bila najbolj aktualna tema. Ne, ne vaša panika, vseh, ta poroka. Vseh voditelj, vseh časopisov, prvo zanima, kdo se je poročil oziroma kdo je še... Ledi, ki je prej, evo, je pa gledajte, jaz sem ženska, vi ste simpatični moški, pa se vedno vprašam. Hvala, kompliment, razumem. Ne, poročen je naš... Ne smemo pozabiti na Blaža. Blaž, ja. Tako da on se je letos poročil. Na frišno. Ja. Se vam zdi, da je zdaj kaj manj obiska na vaše nastope? Več ga je, zaradi tega je rekel Teo, da se bo drugo leto tudi on, tako da bo še več ljudi. Zdaj, ta nedostopnost malo privlačijo, ne? Ja, ima zanimivo. Fantje, jaz vam želim, da te stopničke vodijo, se veste, še na najvišji vrh, kamor pač gre, da nikoli ne grejo navzdol, kot se rekel, kar sem pripričana, da ne, ker s to vašo preprostostjo in iskrenostjo lahko dosežete meje neverjetnega. Ne? Mi pravimo tako, no. Slovenija je majhna, hitro greš okoli nje, ne. Mm-hmm. Tako da nekaj se moraš vrniti in jaz upam, da se bomo vrnili še doskrat v tiste kraje, kamor smo že bili in... Vi samo krožite v krožnem grožišču, ne? Tako, tako. Še eno vprašanje, torej, to soboto se vidimo na Pragerskom, pri Furči, tako da Štajerci tam, petek smo na Gorenjskem, kje ste? Praznik Parklje v Goriče, v petek, mislim, da je tukaj tle pri Medvodah, tako da super. Super veselica nas čaka v petek pod Čotorom, vabljeni na Zvito Felto. Goričane mi sporočajo iz režije, Goričane. Super. Goričane, evo. On ima skrajšo. Ja, jaz se ne morem, kakšnih krajev si res ne morem zapomniti kakšnih vasi, ker avtomatsko pozabam, zamešam, evo zdaj sem iskren, govorim po pravici, tako da ja. Drugače objavljamo Zvita Feltna na našem Instagramu, Facebooku, tako da... Tako da tam lahko zasledijo in nas ja, najdejo. Ja, ja. Hvala vama za tale sproščen popoldanski klepet, hvala vama, da ste prišla tudi osebno predstaviti paniko. Katero pesem je pa izbrala vaša za na konec? Pa ne samo eno, kar dve. Dve, da zberemo? Ja, tako, kaj pa? Ja, prvo... Ljubice. Ja, evo, gremo eno po domače. Eno po domače. Tako je, ponedeljek po domače. In ja. Gremo še na zdravje prijatelje. Drži. Evo, zdaj grejo dva komada iz naše prve plate, tako da se vrnemo malo na prvo plato, na prvo zgoščenko. Drugač, hvala vam za povabilo, imejte se dobro in dobrodošli na naš... nastop tudi vi, ne? Seveda, z velikim veseljem. Še ker nekajkrat vas bomo videli tudi v naših rubrikah, tako da, ja, seveda, nikamor ne preklapljate, ostanite z nami. Hvala pa fajna vidite, prav? Enako. In pa ostanite z nami.